Na vrhovnem državnem tožilstvu smo se danes odločili, da se odzovemo na javne izjave in zlorabe tožilstva v zvezi z domnevnim prirejanjem arhivskega gradiva. V javnosti so bile danes komentirane nekateri naši odgovori in pojasnila, ki smo jih podali v zvezi s tem na zahtevo ministra. Namreč prejšnji teden, pozno zvečer v petek, je bilo postavljeno vprašanje, ali je okrožno državno tožilstvo v Ljubljani ravnalo v skladu s svojimi pristojnostmi in dejanskim stanjem ter zahtevalo kazensko preiskavo zoper Janeza Ivana Janšo in politično stranko SDS. Danes smo zaznali v medijih izjave, da je državno tožilstvo v zvezi s tem, okrožno državno tožilstvo v Ljubljani v zvezi s tem sprejelo odločitve, da jih je sprejelo na hitro, prehitro, neutemeljeno. Nič takega ne drži, iz nobenega od naših odgovorov ne izhaja kakršnakoli takšna trditev. Zato mi dovolite, da sem v zvezi s tem poslanskim vprašanjem, da vam povem, kaj sem v zvezi s tem poslanskim vprašanjem na zahtevo ministra pojasnila ministru. V zvezi z vprašanjem posredovanjem po elektronski pošti glede poslanskega vprašanja Tadeja Slapnika vam sporočam, da smo preverili na okrožnem državnem tožilstvu v Ljubljani, ali obravnavajo kazensko ovadbo v zvezi z morebitnimi sumi kaznivih dejanj povezanih z dokumenti, o katerih je postavljeno poslansko vprašanje. Na okrožnem državnem tožilstvu v Ljubljani so nam pojasnili, da morebitne ovadbe strani policije do danes niso prejeli, ter da so se pri njih oglasili policisti zaradi posveta ali so v tej situaciji podani sumi kaznivega dejanja. Državna tožilka je po predstavitvi zadeve s strani policije in na njihovo prošnjo podala strokovno mnenje, da znaki kaznivega dejanja po narejeni listini niso podani, da pa bo, in tudi to je zapisala državna tožilka, tožilska odločitev sprejeta, ko bo strani policije prejeto poročilo ali kazenska ovadba. Torej, preprosto gre za to, da je v okviru vsakodnevnega dela na prošnjo policije tožilka o predložitvi dokumentacije ocenila strokovno in povedala, da v tistem, kar je bilo prikazano, zaenkrat ne vidi sumov kaznivega dejanja. Torej, preprosto gre za situacijo, kjer je bilo podano strokovno mnenje na prošnjo policije po predložitvi listin. Povsem jasno je, da v zadevi še ni bilo odločeno, da bo o zadevi odločeno, ko bo državno tožilstvo v Ljubljani prejelo ali poročilo policije ali kazensko ovadbo poročile. To so preprosta dejstva. Torej, slišali smo, da je tožilstvo pokazalo neverjetno hitrost pri odločanju, jaz bi pa rekla nekaj drugega. Upokojeni državni tožilec je pokazal neverjetno hitrost pri podajanju negativnih mnenj, negativnih ocen tožilskega dela. Očitek bivšega tožilca, da s tem primerom ni mogoče opraviti z levo roko, vračam njemu. Dela tožilca na konkretni zadevi ni mogoče negativno ocenjevati z levo roko, brez poznavanja dejstev in dela, ki ga je državna tožilka do sedaj opravila, odločitve pa sploh še ni sprejela. Profesionalec, strokovnjak, človek z integriteto, takih ocen, ki so javne in na prvo žogo, prav gotovo ne daje. Tožilstvo nikomur ni sporočalo nikakršne odločitve o tej zadeve, zato ne vem, zakaj ponovno zloraba državnega tožilstva v tej smeri in zakaj ponovno pritiski na državnega tožilca, ki bo, če bo kazensko ovadbo prejel, seveda o tem tudi odločal.
Še enkrat naj podarim, na državnem tožilstvu ni dvojnih meril. Pa veste, zakaj jih ni? Preprosto zato, ker odločamo na podlagi dejstev in zakona. Ne glede na to, ali je v politiki ali v kakšni drugi javnosti, komu všeč. Ker če bi odločali na podlagi tega, kaj je kdaj komu všeč, seveda ni mogoče več imeti enotnega kriterija. Enotni kriterij je lahko samo takrat, ko odločaš na podlagi pristojnosti, zakona in ugotovljenih dejstev. Državni tožilci so tisti, ki odločajo, ali so sumi kaznivih dejanj ponarejanja listin ali pa kateregakoli drugega dejanja podani. Državni tožilci so tisti, ki, če tako odločijo, zahtevajo uvedbo kazenskega postopka. Nihče nima pravice zaradi svojih drugačnih preferenc obtoževati državno tožilko, konkretno na ljubljanskem tožilstvu, in ji žugati, da je neko odločitev sprejela prehitro, da je bila napačna, da jo je že sprejela. Morda še ena stvar, ki gre pa za stvar, ki je povezana s to zadevo, in gre za poslansko vprašanje istega poslanca, ki je bilo oziroma javno vprašanje, ki je bilo postavljeno meni osebno že pred tem v zvezi z morebitnim kaznivim dejanjem zoper čast in dobro ime predsednika države. Sama sem takrat poslancu odgovorila zgolj to, da so za morebitno odločanje o tovrstnih kaznivih dejanjih pristojni okrožni državni tožilci, da odločajo o tem na podlagi kazenske ovadbe ali pa kako drugače ugotovljenih sumov kaznivih dejanj, in pojasnila sem mu, kaj zakon pravi. Kdaj je, ne glede na konkretno situacijo, mogoče začeti uradni pregon v primeru ali sramotitve Republike Slovenije ali pa v primeru drugega kaznivega dejanja zoper čast in dobro ime. Šlo je zgolj za pojasnilo in za nič drugega, kaj zakon pravi. Tako da v povezavi s celotno zadevo tožilstvo opravlja svojo funkcijo tako, kot jo je dolžno upravljati, ne glede na vse morebitne drugačne preference, jo bo upravljalo še naprej, in moji kolegi na prvi stopni imajo v zvezi s tem so podporo, ne glede na to, kaj morda komu v političnem prostoru paše in kaj bi bilo, kdaj komu všeč, da bi državni tožilci odločili. Tega pod mojim vodstvom preprosto ne bo in verjamem, da tudi kasneje, ko bo nekdo drug prevzel to funkcijo, tožilci pa bodo imeli pri tem so mojo podporo. Toliko z moje strani. Vprašanje. Lahko. Mene pa zanima, če ste na tožilstvu mogoče razmišljali o kakšnih postopkih zoper direktorja arhiva in pa Sove zaradi domnevnega kršenja zakona pri zapiranju arhivov. Na Vrhovnem državnem tožilstvu nič na ta način ne razmišljamo, ker namreč gre za to, da kadar so podani sumi kaznivih dejanj, je praviloma policija tista, ki prva začne preiskovati in da podlago državnemu tožilcu, da sploh lahko ocenjuje, ali bo zahteval uvedbo postopka ali ne. Ne glede na to, ali gre za takšno situacijo, kot vi sprašujete ali ne. Na pamet nekaj naprej napovedovati in ocenjevati, da je v nekem izjavi, dejanju, da so podani znaki kaznivega dejanja, in neresno in neodgovorno. Mi to svoje delo opravljamo v okviru pravosodja, napram policiji, napram sodišču. In napovedovati naprej, kaj bi lahko bilo v konkretni situaciji, res ni mogoče, še posebej, ker je delo, da neko konkretno dejansko stanje subsumiraš pod kazensko normo, zelo zahtevno delo. In tisti, ki na prvo žogo, na pamet in prehitro deli takšne ocene, pravzaprav ne pozna tožilskega dela. Mario Berbič, če smem. Prosim. Samo, da se bomo prav razumeli. Torej, vi ste govorili o političnih pritiskih. Citirali pa ste mnenje bivšega tožilca. Naj razumemo to. Jaz sem govorila, kot politični pritisk ali kako? Jaz sem govorila o vse vrste pritiskih, med drugim tudi političnih, med drugim tudi komentarjih in vprašanjih v politiki na to temo. Državni tožilci se ukvarjamo s konkretno kazensko zadevo, z konkretnim dejanskim stanjem,
in s tem, ali so podani znaki kaznivega dejanja. Od nas pa kar preberte si tudi v vašem časopisu, očitno politika pričakuje neke reakcije po nekih drugih preferencah, ki jih pa med tožilci ne more biti. Očitki so bili, da merimo ljudi z različnimi vatli. Z pojasnilom o zakonodaji in o tem, da se odloča v konkretnih situacijah, sem te očitke zavrnila in ne verjamem, da katerikoli od državnih tožilcev na ljubljanskem tožilstvu, za kar gre v konkretnem primeru, ravna z različnimi vatli. Enostavno uporabljajo zakon. No, ampak rekli ste, da ovadbe v nobenem primeru še niste prijeli, torej tožilstvo še ni moglo odločiti v tej zadevi, ampak gre za uradno pregonljiva kazniva dejanja, stvar gre lahko tudi v obratni smeri. Tožilci ste to verjetno iz medijev zaznali, ali ste potem takem policiji dali kakšne usmeritve, naj raziskujejo v tej smeri? Kaj, v zvezi s čem bi morali v medijih kaj zaznati? V zvezi z prirajanjem teh dokumentov in z očitki o lažih predsednika republike? Torej, kar se tiče prirajanja dokumentov, je kolegica, ki je videla te dokumente, ocenila, da v tej fazi, potem, kar je videla, ne gre za sum kaznivega dejanja ponarejanja listin. Zakon točno določa, kdaj je kaznivo dejanje podano. To je njena ocena. In seveda, če bo dobila kakšne nove ali pa drugačne informacije strani policije, ki zadevo preiskuje, namreč organ odkrivanja je policija, državna tožilka je povedala svoje strokovno mnenje v tisti fazi, kar je policija že preiskala in imela v rokah in povedala svoje strokovno mnenje, tako kot še v marsikateri drugi zadevi. Če se bo izkazalo kako drugače, bo prav gotovo začela kazenski pregon, če bo v dejanju kogarkoli zaznala znake kaznivih dejanj, ki se preganjajo po uradni dolžnosti, in enako velja za primer morebitnega kaznivega dejanja zoper čast in dobro ime. Odločajo tožilci na prvi stopnji, praviloma na podlagi ovadb policije, ker tudi nimajo toliko možnosti, da zbirajo vse podatke, kot jih ima policija. Lahko pa tudi, seveda, če podatke zberajo na drugačen način. In prepričana sem, da v primeru, ko bodo zaznali sume kaznivih dejanj, ko bodo tudi vse procesne predpostavke izpolnjene, da bodo tudi začeli postopke, kadar bo temu tako. Ona je na podlagi tega, kar je videla, ocenila, da ni znakov kaznivega dejanja, je potem policiji dala kakšne konkretne usmeritve, kam lahko iščejo, če bi vendarle želeli. To boste verjetno, tukaj ne gre za želje, ne? Tukaj gre samo za strokovno delo. Kar se tega tiče, boste verjetno lahko natančneje vprašali državno tožilko, čeprav nekako dvomim, da bi v tej fazi vsebinsko komentirala zadeve. Ona se je odzvala samo na strokovno mnenje. Moje pojasnilo je šlo pa ministru. Jaz nisem o tem obveščala javnosti ministru, ker je minister to zahteval, da sporočimo, kaj je zadevo in sem korektno sporočila na podlagi podatkov prve stopne, kaj se je do zdaj dogajalo in tudi korektno povedala, da tožilci o zadevi še na noben način niso odločili. Hvala lepa. Ja, pa pošteno veseli, čim potrebno. Veste, kaj me zanima? Zanima me vaša vloga. So vas obvešali, kako poteka preiskava domnevnega prirejanja dokumentov? Ne. Ste se kaj posedovali? Ne, tožilci me niso obveščali, šele ko je prišlo vprašanje ministra, sem zaprosila za njihovo za podatke na okrožnem državnem tožilstvu in jih dobila in jih posredovala ministru. A lahko samo nekaj, prostite, kaj pa kot visok državni funkcionar, vendarle ste ena najvišjih funkcionark v državi, mislite osebno o takšnem dogodku? Jaz lahko mislim o dogodku samo kot državni tožilec in ocenjujemo, so podani znaki kaznivega dejanja ali niso in v tem konkretnem primeru pravzaprav zadeva niti ni moja, jaz lahko samo zaščitim tožilstvo kot inštitucijo in prav to delam. Hvala lepa.